Dobro, spoštovani in spoštovane, vabim vas, da se podate z mano na potovanje skozi temačna pota slovenskega izobraževalnega sistema. In... to se bi premaknili. Dobro. Ko vi vstopite v neko izobraževalno inštitucijo, ni važno katero, od vrtca do univerze, boste videli, da gre za strogo segregirano inštitucijo. Na vsaki šoli, kjer so dovolj bogati, da premorejo kantino, je ponavadi kantina razdeljena na dva dela. Eden je taki splošno dostopen, pač malo razbit, pa malo smrdi. Drugi pa ima lahko celo poseben vhod, kot na prvi gimnaziji. Pogosto pa ima kako predelno steno ali kaj podobnega. In vstop v ta manjši skrivni del je dovoljen eni ozko omejeni skupini ljudi. Potem na vsaki šoli, to pa zagotovo, povsod, boste imeli dve vrsti stranišč. Ena izgleda takole. To so javno dostopni WC-ji. Obstaja pa ena posebna vrsta WC-jev, ki pa so neprestano zaklenjeni. In ključ do njih ima ta ista omejena skupina ljudi. Če date še naslednjo sliko, na vratih stranič lepo piše, kdo je ta posebna skupina ljudi. Samo moški še moram prečrtati. Se pravi, v šoli imamo segregacijo v smislu, da se delimo na učitelje in učence, pri čemer so prostori za ene in druge strogo ločeni. Še eno, naprej. Recimo, predstavljate si najsvetejše v šoli. To je zbornica. V zbornici ni dobrodošel nihče, razen učitelja. Na prvi gimnaziji sem v drugem letniku delal na enem projektu za en mednarodni natečaj in sem moral na hitrco preveriti svoj esej in žali bog edini dostopni računalnik je v zbornici. Eden izmed učiteljev me sprejeme v zbornico, jaz tam začnem pisati in drugi kolegi njegovi se pa spravijo na njega. Kaj ima učenec tu za delati? Naj gre ven, učenec ne sme v zbornico, učenec ne sme tu biti, naj gre ven, pošli ga ven, to je nesprejemljivo. Pa sem bil A odličnjak, B sem bil pod nadzorstvom učitelja, C sem bil zaposlen, se pravi nisem mogel zdaj, ne vem, predovalnice predelovati in najpomembnejše delal sem na projektu, ki bi, če bi uspel, pa žali bog ni šoli prinesel neki ugled. In verjetno ni naključje, da je danes na prvi gimnaziji zbornica varovana s čitalcem prstnih otisov. Če gremo naprej, poglejmo si, kako živijo recimo učitelji in učenci. Jaz nikakor ne bom trdil, da je fino biti učitelj. Jaz si nikoli nisem želel in nočem postati učitelj. Če si učitelj, še posebej, če si pošten in odgovoren, to pomeni, da imaš čez glavo dela, ljudje te nimajo kaj preveč radi, ker te vidijo kot neko avtoritativno figuro, pa tudi plača, nisi bogve kako, ampak ene skrbi učitelj nima. Nikoli ga ne bodo odpustili zaradi slabega dela. Moja profesorica biologije, ena izmed štirih profesoric biologije, ki sem jih imel na gimnaziji, je nosila za pesno uro tobačne znamke Camel. Ne hecam se. Ženska je eno leto pri pouku biologije reklamirala tobačne izdelke. Kaj se je zgodilo? Nič. Na univerzi imamo profesore, ki mu je uspelo ven spraviti, da je sonar enako radar. Zdaj, princip delovanja je res podoben delovni medij, če smem tako reči, med radijskimi in elektromagnetnimi valovi obstaja nekaj razlik. Kaj se mu je zgodilo? Nič in se mu nič ne bo zgodilo, ker je redni profesor. Se pravi, učenec pa je po drugi strani neprestano ocenjeval, neprestano si pod lupo. Vsak teden imaš dva testa, vsak ima lahko pomembne posledice tebe in pazite, končni rezultat je odvisen od cele kupice faktorjev, ki nimajo nujno veze s svojim znanjem. Doživel sem že to, da je prišel učitelj v razred in eni učenki učitelj, zakaj ga ni pozdravila prejšnji petek ob 11. zvečer. In to je lahko imelo vpliv na oceno. Ne trdim, da je imelo, ampak to se lahko dogaja. Če gremo na eno naprej. Učiteljevanje je tudi relativno stabilna služba. Najlepše se to vidi na univerzi, ampak tudi drugje. Ko enkrat postaneš učitelj za zaposlitvijo za polni delovni čas, boš verjetno to delo opravljal zelo dolgo časa. Obstaja sicer izjeme, recimo zdaj ravno se pripravljajo neki novi načrti za sekljanje v šolstvu, pa lahko ti tvojo šolo ukinejo, tako kot se to zgodilo z osnovno šolo Ivana Cankarja. Ampak načeloma je učiteljevanje stabilna služba. Biti učenec pa ni ravno stabilno, ker vedno se preklapljate dve stanje. Ali ono vikend stanje, se pravi, ko greš pit, zato da je pozabil na šolo, ali pa ono teden stanje, ko imaš, recimo, zdaj v tem trenutku moram jaz dokončati 3 seminarske naloge, 2 komplete domačih nalog, pa se učiti za 4 kolokvije. Se pravi,
Učenec je pod neprestanim stresom, ker delo ni nikoli končano. Ti odpišeš en test, čez dva dni je novi. Pišeš oni test, naslednji teden so trije testi in tak naprej skozi 20 let. Tako da biti učenec je mogoče eden najboljših približkov Sizifovega dela. Ker nikoli niste dovolj izobraženi. Naredite osnovno šolo, ajde morate iti na gimnazijo. Naredite gimnazijo, prva stopnja, niste dovolj izobraženi. Druga stopnja, potem doktorski študij, zdaj že imajo podoktorski študij. Še eno. Tako, šole ni mogoče klicati na odgovornost. Lahko vi recimo tožite šolo, zato ker na njej niste pridobili znanja, ki vam ga je šola obljubila. Težko. Po drugi strani, učenec skoraj da ni zavarovan pred slabim poukom, ravno iz istega razloga in kot bomo videli kasneje, obstaja še en razlog. Zdaj, če damo še enega. Kako se recimo urejajo pritožbe v šoli? Jaz sem pogledal zakon o organizaciji vzgoje in izobraževanja in mislim, da ta zakon določa za slovenske gimnazije tri pritožbene inštance. Učiteljski zbor, učitelje, ravnatelja, učitelja ali svet šole. Se pravi, zdaj si pogledamo, kako je zgrajen gimnazijski svet šole. V gimnaziji ima svet šole 13 članov. Od tega imajo dijaki dva predstavnika. Dva od 13 je 15 pa nekaj odstotka, kar je slaba šestina. Učitelji imajo pet predstavnikov od 13. To pa je dobra tretjina. Zdaj, če bi tako bil v Sloveniji parlament narejen, da bi ena desetina najbogatejših Slovencev nadzorovala tretjino poslancev, vsi ostali pa eno šestino poslancev, preostale pa Brusel, ne, bi rekli, da Slovenija ni demokratična republika. Ne. Zdaj, lahko vidimo, pritožba na slovenski gimnaziji je vedno obravnavana ali od učiteljev neposredno ali pa od ljudi, ki jih učitelji nadzorujejo. Kajti tudi na ta dva dijaška predstavnika se da neformalno vplivati. Kajti ve se, kdo sta, večinoma gre za ljudi iz drugih, tretjih letnikov, ker je pač mandat tako dolg, da kdor je v četrtem letniku bo prej maturiral, kot pa dokončal mandat. Se pravi, gre za ljudi, ki imajo kaj za zgubiti, se pravi, se jih da temu primerno izsiljevati. Najprej si poglejmo, kako je na univerzi. Na univerzi sem šel pogledat, ne vem, če so ti podatki pravilni, ampak mislim, da so vsaj v glavnih črtah, da ima senat naše univerze 43 članov, tega je 9 predstavnikov študentov, kar je celih 20 pa nekaj odstotka, se pravi, zopet dobra petina. Se pravi, študenti, ki predstavljamo z hudo velikim naskokom največji delež univerzitetnikov, imamo celo petino predstavnikov v najvišjem nadzornem organu naše univerze. Demokracija nikakor. Pravo, bog pomaga. Naprej. Točno. To je najpomembnejša fraza v šolstvu. Ne vem, če se vidi, ampak piše avtonomni pedagoški strokovnjak, oziroma avtonomnega pedagoškega strokovnjaka. Če bi jaz dobil 10 centov, za vsak primer, ko sem slišal to frazo, bi bil preskrbljen do konca življenja. To je taka panaceja. To je odgovor na vse. Se pravi, vi greste do učitelja, pa ga vprašate, oprostite, gospod, vi zahtevate, da se mi na pamet naučimo 150 strani zapiskov. Kolikor vem, sodobna pedagoška stroka odsvetuje učenje na pamet, učitelj bo rekel, jaz sem avtonomni pedagoški strokovnjak in vse bo v redu. Ko smo pisali maturo iz kemije, se je zgodilo, da dveh vprašanj nisem znal odgovoriti iz preprostega razloga, ker me jih nihče ni naučil. Ni zato, da bi jaz pozabil, da se sam ne bi učil, preprosto tega nismo obravnavali pri pouku. Sem šel vprašati, kaj se dogaja in mi odgovorijo, v našem aktivu smo sprejeli avtonomno strokovno odločitev, da teh sebin pač ne bomo naučili, ker nam to manjka, makar je v učenem načrtu. Zopet nič ne moreš. Sem govoril z dekanom svoje fakultete, glede pač določenih problemov, ki sem jih jaz identificiral, govoril kako uro, vse lepo, vljudno, vse lepo pravo in na koncu mi pravi, mislim, da ne bomo mogli kaj dosti narediti, zato ker je vsak profesor avtonomen in šola kot institucija nima možnosti, da bi vplivala na njegovo delo. Zdaj, kako rečemo temu stanju, zdaj, če še enkrat pritisnete, dereguliranost. Avtonomni pedagoški strokovnjak je prignan v določenih primerih do take stopnje, da padejo pravzaprav vsa strokovna priporočila v določenih primerih, celo zakonske obveze, skratka, delamo kakor hočemo. Ne? In zanimivo, čeprav se je v Sloveniji šolstvo že neštetokrat reformiralo, pa sami vemo, da so bile šolske reforme v Sloveniji relativno slabe, je efekt čudo majhen. Ne? Recimo, ko so uvedli nivojski pouk v osnovne šole, se jaz spomnim, da smo vsi nivoji imeli do pike enak pouk.
Zakaj? Ja, preprosto, ker reči uvedite nivojski pouk je eno, poskrbe, da ga bodo izvajali pa drugo in na vse zadnje še vedno so vsi avtonomni. Gremo naprej. In imajo kot avtonomni ljudje pravico, da učijo tako, kot so učili do zdaj. Zdaj pa, ena izmed najpomembnejših značilnosti kapitalizma je v tem, da imamo mi malo skupino ljudi, ki ima dosti, in veliko skupino ljudi, ki ima malo. In ta skupina ljudi, ki jih je dosti, ampak imajo malo, tako v smislu finančnega premoženja, kot tudi v smislu pravne moči, je kronično preobremenjena z delom. No, zanimivo, šola je veliko breme v smislu dela. Zakon določa, da je učna obremenitev v srednji šoli 36 ur na teden, kar je povsem sprejemljivo. Samo en problem je, ali kdorkoli to nadzira? Seveda ne. Nadzirati je možno dnevnike, ki se pišejo, pri čemer se nadzira dnevnik, ne to, ali dnevnik ustreza dejanskemu stanju. Ampak to je še najmanjši problem. Ne? Tebi se vrstijo domače naloge, seminarske, ono, tisto, tretje, se pravi, maksimalno tvoje delo lahko komod presežeš 36 ur na teden. Ampak pravi problem se začne na univerzi. Na univerzi je pretiravanje z delom uradno zapovedano. Po bolonski reformi, ki je tako kot je, na žalost, naj bi učenec oziroma študent v enem semestru pridobil 30 ETCS točk. Ena točka predstavlja 30 ur dela učenca. Zdaj, koliko sem jaz šel preveriti, ima semester 72 delovnih dni. In zdaj, če vi delite 30 krat 30, ulomljeno za 72, dobite ven 12,5 ure na delovni dan. Se pravi, če bi učenec vse svoje obveznosti opravil v delovnih dneh svojega semestra, bi moral delati 12,5 ure na dan. Zdaj vem, kaj bo, če je tu kakšen univerzitetni profesor, bo morda rekel, počakaj, se imate izpitno obdobje. Ja, imamo, ampak do začetka izpitnega obdobja je treba dokončati vse seminarske in domače naloge in sploh večina izpitov se nagrbači v prva dva tedna izpitnega obdobja. Tako da nekega hudega dodatnega podaljšanja na ta račun ni, razen seveda, če ne greš na kakšen avgustovski izpitni rok, ki pa je neuporaben, zato ker so takrat najnovejša snov spredavanja je stara 3 mesece. Prosim naprej. Hvala. In zdaj pa pridemo do tiste najpomembnejše stične točke med šolstvom in kapitalizmom. Kultura izgovorov. Jaz sem pred nekaj meseci sedel v pisarni doktorja Toplaka, ko nenadoma nekdo potrka na vrata. Toplak gre odpret in vstopi nek človek, ki mi ga predstavijo kot spravnika oziroma celo profesorja prava. In gospod sem vprašal, kako pa ste, pravim, slabo, preveč imam delati na univerzi. In on jim pravi, ja sej ste se vi prostovoljno vpisali, sem nišče vas ni k temu usilil. Počakajte. Jaz sem se odločil, da bom postal strojni inžener. Odločil sem se, da to, kar me strojništvo zanima, zato, ker se mi zdijo izdelki tehnologije tudi estetsko zanimivi, predvsej bolj kot marsikatero umetniško delo. In to ni neka zavestna odločitev. Jaz nisem odločil tako zdaj pa bom dojemal tehnologijo kot veliko in dobro. To se mi je zgodilo. Zdaj, če želim postati strojni inžener, imam 3 možnosti. Grem na univerzo v Mariboru, grem na univerzo v Ljubljani, grem na univerzo v Tujino. Tu je univerze so drage ko pes. Med Mariborsko in Ljubljansko ni neke hude razlike, razen v tem, da moram v Ljubljani plačati nastanitev. V Mariboru pa pač lahko živim doma. Se pravi, na koncu izberem najboljšo izmed razpoložljivih možnosti, vsaj tako se je zdelo, univerzo v Mariboru. Je moja odločitev prostovoljna, prostovoljna je toliko kot odločitev človeka, ki je stal na vrhu Triglava in se odločil, da je šel nazaj dol po hribu. Mislim, lahko bi čakal gori, dokler ne bo vmar, lahko bi poklical reševalno službo pa rekel, oprostite, ne morem dol, prijite po mene s helikopterjem. Ampak, se pravi, ima neke druge možnosti, ki so pa vse tako ali drugače slabe, ker bo pač trpel neke slabe posledice. Se pravi, on se prostovoljno odloči za tisto, kar pač stori. Ne? To sem povedal temu gospodu in mi je tako rekel, ja sej, ko sem jaz bil v Budimpešti pa študiral, pravo sem mogel do 3 zjutraj študirati. Ja, in kaj to meni? Ne, če pomislite, to, da se je nekomu zgodilo nekaj slabega, nikakor ni opravičilo, da bi se to slabo moralo dogajati tudi drugim, kaj šele, da bi ta človek lahko to slabo izvajal. Ampak zanimivo, ta izgovor je pri učiteljih silno popularen, mislim, da ga še ravnatelj 3. gimnazije pred nekaj meseci posegel po njem. Jaz sem bil tudi pod stresom, ko sem še bil učenec, zato ni nič hudega, če je današnje mladine tudi pod stresom, to je dobro za njih, ne? Ja, hudo, dobro, samo če bi ti bil zdaj še enkrat mlad, ne bi tako govoril. Ne? Zdaj, če lahko sprejmemo to logiko, ne?
Potem pa prosim, se pazite vsakega človeka, ki so kdaj ropali, ker mu to daje pravico, da on ropa druge. Ne? In seveda, najpomembneje, učenec je sam kriv, da ima slabe ocene. Ker je zabušant, ker je lenuh, ne, se mu da delat, ni dojemljiv. Ne? Se pravi enako, kdo je v kapitalizmu kriv, da imamo reveže? Ja, reveži, ne? Ker niso delali, ker niso privlačni za delodajalce, ker zabušavajo, ker noče dela 14 ur na dan, ker noče dela za 200 evrov na mesec. Ne? Mislim, to je še celo, mislim, da Štuhec je to rekel, ne? Da za lakoto med otroci so krivi nesposobni starši, ki ne zaslužijo dovolj. Ne? Tako da vidimo, da izgovori so na povsem isti ravni. In če boste kdaj vzeli v roke položaj delovskega razreda v Angliji od Friedricha Engelsa, nažalost sem zapiske pozabil doma, prosim, zamenjajte besedo tovarna z besedo šola, pa besedo delavec z besedo učenec. Rezultat bo sijajen. Če ste učenec, če ste učitelj, pa boste čudno gledali. No, gremo naprej. Se pravi, kaj lahko rečemo? Šolstvo je tako kot kapitalizem v krizi. Avtoriteta učitelja pada. Nezaposlenost mladih raste, posebej tistih, ki so visoko izobraženi. Se pravi, očitno nastaja vedno večji razkorak med trgom dela in tem, kaj šolstvo ponuja. Šolstvo je vedno slabše plačano, vse v Sloveniji, in tako naprej in tako dalje. Očitno smo nekam smo zabredli. In zopet, nažalost, nisem zapiskal pri sebi, ampak v svoji lasti imam učni načrt za osnovne in nižje srednje šole Federativne ljudske republike Jugoslavije letnik 1948. Ne bote verjeli, ampak mene so učili po čisto istem kupitu, kot je tam notri napisano. Pa sem šel v šolo leta 99. Ampak vse, ista snov, isti vrstni red snovi, vse je isto. In sedaj, kako bomo mi to rešili, kako bomo zdaj prebili krizo, je z neko revolucijo. Gremo naprej. Do sedaj sem jamral, zdaj pa imam predloge za rešitev. Najprej je treba spremeniti pogled. Mi vedno dojemamo šolo kot nekaj, kar je ultimativno dobrega, kar ti vedno dela korist. Ne, ni nujno. Šola zahteva od tebe neko odrekanje, neko delo. Ti moraš biti v šoli, medtem ko je lahko bil drugje. Moraš delati domače naloge, namesto da bi delal, ne vem, na svojem raziskovalnem projektu ali kaj podobnega. Se pravi, mi moramo korist, ki jo učenec sprejema v šoli, primerjati s škodo, ki jo obiskovanje šole povzroča. In posledično, zato da ta šola ne narašča preko vseh mej, je potrebno zagotoviti dve stvari. Prvič je potrebno omejiti obiskovanje šole. Če pritisnete, treba je določiti maksimalno učno obremenitev. Pouk sme trajati od 9 zjutraj do 2:30 in nič več. Na vseh stopnjah. Če je potrebno več časa kot to, to pomeni, da učimo ali preveč, ali premalo učinkovito, ali pa oboje hkrati. Potem, učna obveznost ne sme presegati 40 ur na teden. To je splošna neka obremenitev za delavce in ne vidim, zakaj bi moral učenec delati več, kot se pričakuje za človeka, ki naj bi zaslužil za preživetje. In seveda, če šola ni obvezna, potem tudi prisotnost pri pouku ne bi smela biti, še več. Prisotnost pri pouku bi lahko postala merilo uspešnosti vsakega posameznega učitelja. Če premaknem prej. Zdaj pa druga stvar. Kaj naj mi učimo v šoli? Do sedaj poteka izbor tako, da država določi neki učni načrt ali pa vsaj priporočila, potem pa je prepuščeno presoj avtonomnega pedagoškega strokovnjaka, ki vodi vsak predmet, kaj bo točno on učil, kako in kdaj. To se mora končati, ker je to neučinkovito. Kako naj torej na novo reorganiziramo, kako naj določimo, kaj naj se uči? Ker recimo, zakaj je danes toliko brezposelnih izobražencev, je ravno zato, ker se očitno niso naučili to, kar se od njih pričakuje, da bi vedeli. Torej, treba je določiti indeks koristnosti znanja in učiti tisto, kar je najbolj koristno. Tisto naj ima prednost, tisto, kar je malo manj koristno, malo manjšo prednost in tako naprej. Se pravi, mi vzamemo učni program, ga razdelimo na elementarne učne vsebine in za vsako učno vsebino z neko formulo, tukaj sem pač dal primer, ocenimo njeno koristnost. In potem, ko imamo koristnost ocenjeno, vzamemo maksimalno dovoljeno učno obremenitev in samo začnemo zlagati elementarne vsebine v to obremenitev, glede na padajočo njihovo koristnost, dokler ni zapolnjen vaš čas in potem odrežemo. Kajti tisto, kar nima dovolj visoke indeksa koristnosti, povzroča več škode, kot lahko od tega utemeljeno pričakujemo koristi. Kaj pomeni formula? Tukaj imamo T na minus prvo. To je čas učenja te elementarne učne vsebine. Zakaj na minus prvo? Ja, preprosto. Dlje časa, ko se nekaj učiš, več mora za to vložiti, se pravi koristi, se pravi, škoda se povečuje s časom učenja.
Potem imamo denar potreben za učenje na minus 0,5. Zakaj na 0,5 in ne na minus prvo? Preprosto, večina denarja, ki ga porabimo za pouk v Sloveniji, gre za učbenike in učbenike ostanejo vse nekaj časa. Potem imamo najpomembneje. N deljeno z NP. N je število bivših učencev neke izobraževalne institucije, ki še posedujejo to elementarno učno vsebino. NP pa je celotno število teh učencev, recimo, roke gor, kdo je tu so splošne gimnazije? Dobro. Zdaj pa, roke gor, vsi tisti, ki poznate integral dx ulomljeno z x. Bistveno manj. Se pravi, mi imamo, rečimo, populacijo gimnazijcev, tukaj prisotno rečimo 40 ljudi in imamo N. To jih je pa 6. Se pravi, imamo 6 tridesetin. To pomnožimo s 100 krat vrednost matematičnega učbenika na minus eno polovico, krat čas učenja integralnega računa na minus prvo in dobimo koristnost, ki je nizka. Če pa bi zdaj nagovarjal polno dvorano strojnih inženirjev, pa bi roke dvignili vsi. Se pravi, učenje integralov v gimnaziji je malo koristno. Učenje integralov, recimo na strojni fakulteti, je zelo koristno. Naprej, prosim. Hvala. In seveda, šolska demokracija. Kako smo mi zlomili roko tistih najbolj agresivnih kapitalistov, ki so delovali, recimo, v 19. stoletju? Z naraščajočo demokratičnostjo družbe. Najprej so splošno volilno pravico za moške, zato so splošno volilno pravico za vse državljane, z naraščanjem vloge parlamenta, z naraščanjem vloge državljanov iz nižjih plasti družbe v politiki in tako naprej. To je podobno. Če mi želimo zagotoviti kvaliteto šolstva, je potrebno nadzorovati vsak njegov element, tudi pouk. In zdaj, kdo je najbolj primeren za to, da nadzoruje pouk? Ja, oni, ki ga je vsak dan deležen, ne? In kdo bo nosil posledice slabega pouka, je tisti, ki mora prisostvovati pouku. Se pravi, je edino logično, da učenci postanejo nadzorniki izvajalcev pouka. Zato predlagam, da se ob koncu vsakega šolskega leta izvede splošno enako in tajno glasovanje o tem, ali učenci priporočajo vsakega učitelja za to, da on še naslednje leto opravlja svoje učne dolžnosti. Na fakultetah, kdor ne napraska 50% pozitivnih glasov, se mu za 2 leti prepove opravljanje pedagoških aktivnosti. Zakaj? Ljudstvo je spregovorilo. Ta človek ni sposoben. Na gimnazijah pa lahko predpišemo variabilni del plače, ki seveda narašča z razmerjem pozitivni proti negativni glasovi. Tako se bo motiviralo učitelje, ki so sedaj relativno nemotivirani, zato da se kvaliteta pouka dviguje in da se pouk prilagaja željam in potrebam učencev. Naprej, prosim. In najpomembne je ocenjevanje. To pa je zdaj zadnji slajd, se vem, da sem prekoračil čas. Ocenjevanje je seveda tisti del, kjer ima šola največjo moč nad učenci. Ne? Ker vsaka stopnja izobraževanja vse Slovenije se veže na prejšnjo. Se pravi, če nimaš dovolj dobrih ocen v tem letu, ne boš mogel v naslednji let. Če nimaš dovolj dobrih ocen v osnovni šoli, ne boš mogel iti na tisto srednjo šolo, kamor bi rad šel. Če v srednji šoli nimaš dovolj dobrih ocen, ne boš dobil štipendije. To ne boš, ali si ne boš mogel privoščiti univerzitetnega programa, ki si želiš, ali pa te ta sploh ne bo sprejel. Se pravi, ocenjevanje je pomembno, kaj ti ocene vplivajo na nadaljevanje študija, na poklicne možnosti vsakega posameznega učenca. In posledično ocenjevanje ne smemo prepustiti kar nekim subjektivnim kriterijem. Zato predlagam sledeče. Ob koncu nekega učnega obdobja, recimo enega semestra, učencu dodelimo en sam projekt, ki mora vključevati vse vsebine, ki si jih je v preteklem semestru učenec učil. Na to učenec ima zdaj 3 mesece časa, da ta projekt reši. Dovoljene so vse metode, ki so v realnem svetu legalne. Se pravi, tudi če učenec plača nekomu 1000 evrov, da nalogo naredi na mesto njega, dokler je naloga prav rešena, se ne bomo spraševali. Vse, kar je legalno, je dopustno pri reševanju tega projekta. In na koncu, po 3 mesecih, se projekt oceni. In možno so samo 3 ocene. Ni opravil, opravil ali opravil z odliko. Na takšen način se bo močno zmanjšalo tako neka subjektivna variabilnost, ki recimo lahko razločuje, kdo bo dobil 4 in kdo bo dobil 5,
Na tak način se bo spodbujalo učence, da se bodo dejansko delali, naučili in razmišljali, ne pa se samo piflali knjig. Ne? Kaj te? Takšno sistem ocenjevanja tudi učitelju prepreči, da bi rekel, tako, izpelji mi ti zdaj to in to enačbo. Ne? To ni del projekta. Del projekta je, imamo takšen, ne vem, takšen in takšen sistem, optimiraj to, spremeni to in tako naprej. Spravi, čas je, spoštovano občinstvo, da začnemo z nekoliko kritičnosti in agresivnosti napadati slovensko šolo. Oziroma, ne samo slovensko, šolstvo na splošno. Kajti dejstvo je, da smo po obliki šolstva obtičali nekje v letu 1900. Po vsebini pa nekje v letu 1980 ali še prej. Ko sem videl redovalnico za leto 1958 na prvi gimnaziji, so bili v njej natančno enaki predmeti, kot jih imamo danes. In sam preprosto ne morem verjeti, da lahko predmetnik iz časa, ko je bil Chuck Berry še hudo mlad, zadošča potrebam 21. stoletja. Hvala.